svetovnem pokalu, o pomembnosti te tekme, potem pa se bomo malo vrnila še v bližnjo zgodovino. Ja, Engelberg je kar dolgo časa iskal svoj prostor pod soncem in nekako z, v povezavi s turizmom je našel prav ta termin pred Božičem na način, da sporoči njihovim, se pravi, gostem, da je Engelberg pripravljen za zimsko sezono, kajti zelo težko je v Švici prideti na televizijske ekrane in zaradi tega so se tukaj našli. Se vemo, zgodovina švicarske turneje je bila vedno v januarju, tam druga polovica januarja, februarja, bil je prej, se pravi, začelo se je v St. Moritzu, nadaljevalo v Gstaadu in končalo v Engelbergu. Včasih so tudi majhen pomešali, mogoče kdaj, vedno si začelo v St. Moritz, ampak mogoče kdaj se tukaj zamenjala te dve prizorišči in oba dva kucla, če rečem St. Moritz in Gstaad in Engelberg kot zelo velika skakalnica, tudi nekako posebno v preteklosti, zdaj je postala za modernizacijo enaka, je potem edina obstala v tem svetovnem pokalu in edina še nosi kontakt z najboljšimi skakalci na svetu. Preživela, lahko rečemo, Jelko, preden se posvetima pa res predvsem današnji tekmi, to je seveda glavni cilj tega prenosa, pa morda še o dogodkih izpred tedna dni slovenskega tabora. Ne bi pogreval tistih zadev, omenil bi samo recimo dve stvari, ki se mi zdita pomembni. Sedaj že nekdani trener, a ne, Bertoncel se je dostojno poslovil od fantov, to se mi zdi zelo fair z njegove strani. Novi trener je Robert Hrgota, pa še informacija o Timiju Zajcu, trenira se da je individualno potem, ko se je upravičil in se pripravlja najprej, mislim, da predvsem na državno prvenstvo, ki bo v sredo in ki bo tudi na nek način verjetno pomembno v boju za vstopnico za novoletno turnejo. Tvoje mnenje? Ja, najprej bi rekel, bi pohvalil Ljubota Jasniča, ki je mojstrsko izpeljal vse zadeve v tem trenutku zelo hitro. V ponedeljek smo imeli strokovni svet, v torek odbor, v sredo je zasedala disciplinska komisija. Vse to je za nami, vsi vejo, zakaj se gre. Kot je pisalo povsod, večina ljubitelj smučarskih skokov že ve, tim je dobil kazen, sicer na način milo, na način pa zelo ostro, kajti opomin pred izključitvijo je slabše kot kakšna denarna kazen. Mislim, da ti mi, tako kot si pa rekel, samo za razliko, kot si ti rekel, pripravlja se individualno, pripravlja se s klubskim trenerjem, ki je del sistema, a ne? Ni to individualni trening, to ni nobena individualna ekipa dosežena in ko bo priključen nazaj k ekipi, se bo moral priključiti Robertil Hrgoti, ki je prevzel to mesto. In kako zadeve funkcionirajo in da znajo biti tudi trenerje gospodje, je pa dokazal Gorazd Bertoncel, ki se je med tednom na enih od kondicijskih treningov prišel v telovadnico, se je od fantov poslal, fanti so mu dali majico s podpisi, se pravi številko s podpisi, in mislim, da je tudi strani Bertoncla dobra gesta. Tudi sam je rekel fantom, veste, jaz sem se prišel posloviti zaradi tega, da ko se srečamo v planici, da nam bomo gledali vsako svojo smer, ampak da ostanejo naši prijateljski odnosi še naprej na najvišjem nivoju. Ja, korektno, nikaj. Tole je štartna lista za današnjo preizkušnjo. Včeraj so bile kvalifikacije vseh 7 slovenskih skakalcev. Je bilo uspešnih v teh kvalifikacijah, ne pa recimo Nemca Freund in Wellinger, ki ne ujameta prave forme potem, ko se vračata še pravzaprav oba po poškodbi. No, ni tudi danes na tekmi v kvalifikacijah neuspešnega Koudelke, ki se tudi zaenkrat še neuspešno vrača na pota stare slave. Koudelka v letošnji sezoni sicer še ni skakal prej na tekmah svetovnega pokala, tudi on čuti posledice, torej poškodbe. Sicer pa je tu kar 7 takšnih skakalcev danes v konkurenci, ki so že zmagali na tej skakalnici, ki je sila prijazna skozi zgodovino gledano do slovenskih smučarskih skokov. Kar 6 zmag za slovenske skakalce. Ja,
Moram reči, da večina tega se je zgodilo še na stari skakalnici. Bila je z dvojnim radijusom in to je bila tista zgodba, ki je bila tudi na 120-metrski, stari 120-metrski skakalnici v Planici. In ta radijus je slovenskim skakalcem zelo dobro odgovarjal. Tako da, kljub temu, da po večini so tekme sedaj tudi z vetrom v hrbet, pa mi v Planici smo vedno radi skakali po dnevi in pa z vzgonskim vetrom, a ne, in so na tej skakalnici zabeležili naši tekmovalci res izjemne, izjemne rezultate. Domači junak, gledano skozi skakalno zgodovino, se pripravlja kakšna otvoritev današnje tekme. Najprej Simon Aman, štirikratni olimpijski prvak, pa zmagovalec svetovnega pokala. Svetovni prvak bo odprl to prvo serijo, potem pa za njim še Gregor Schlierenzauer iz Avstrije, ki je seveda rekorder po številu zmag v svetovnem pokalu, pa tudi on je dvakrat osvojil svetovni pokal, skupno razvrstitev. Simon Aman je imel težave bojda z obutvijo, sedaj je našel neko rešitev, ja, ki pa se ni pokazala za uspešno, a ne? Komaj da je prišel na tekmo in zelo slabo skakal tudi na treningu. Pa poglejmo Simija sedaj, ko odpira to preizkušnjo. Skromno. Ja, to je, Simon je naredil v želji, ne letos, ampak že lani je v želji, da bi naredil še en dodaten napredek, so v Švici razvili nov skakalni čevelj, karbonski čevelj, ki pa enostavno ni isto, kar je bilo prej in zgubo je občutek, zdaj se je vrnil na stare čevlje, stare rast čevlje in skakalni čevelj je enih stvari, ki ga najtežji zamenjajo, tako alpski smučari kot skakalci, tako da vsaka novost, ki pride, je kar težka. Ja, pomahal je že v slovo tudi današnji tekmi, to je jasno po tem skromnem dosežku. Tu pa je Gregor Schlierenzauer, ki pa vendarle realno lahko pričakuje precej več, tudi on je imel težave z boleznijo, s covidom, precej dlje sicer kot Aman, to da tudi on mislim, da s tem svojim dosežkom ne bo zadovoljen. To je precej velika skakalnica, velikost 140 metrov, rekorderja sta uradno Domen Prevc in Rjojo Kobajaši, oba sta skočila 144 metrov, no včeraj na treningu pa je Kamil Stoch poletel, kar že skoraj da 146 metrov daleč. Schlierenzauer sicer v tem trenutku seveda zanesljivem bodstvu 118 metrov in pol, Jelko pa najbrž ne bo zadostovalo za finalno serijo. Tu pa je prvi od naše sedmerice, Rok Justin. Upajmo, da bo ujel sedaj tisti pravi občutek na tej skakalnici, komaj da skozi kvalifikacije tudi na treningu ni blestel. Rok je na tej skakalnici ponavadi dobro skakal, vetru v hrbet, ampak to pot se mu ne dogaja to, kar je vodstvo od njega pričakovalo. Ne odskoči, tako mu prej noge mečkam pri odskoku zdrsijo pred njega in zaradi tega ne more priti do rotacije. Tule še enkrat analiza njegovega odskoka z drugega zornega kota. Veter piha kar precej močno, tam okoli metra in pol na sekundo ali celo nekaj več skakalcem v hrbet. Še morda nekoliko močnejši je, kot je bil včeraj na treningu, Justin pa je na drugem mestu. Mogoče samo podatek, recimo začeli so danes poskusno serijo z 21. zaletnega mesta, sedaj skačejo z 19. Schlierenzauer je imel 24, Justin je imel wind kompenzacijo 24,8 točke, tako da žirija se je mečkam preveč konzervativno lotila tele tekme, kajti v tem trenutku so razmere zelo, zelo težke, je pa res, da vse skupaj prihaja v valovih. Ja, in že diskvalifikacija, številka 4. David Ziegel, ki se vrača v svetovni pokal po poškodbi po dolgem času, neuspešna vrnitev, uspešna v kvalifikacijah, ne pa danes, diskvalificiran je bil že pred nastopom. Ja, to je na vrhu, ni prešel testa razkoraka, naj povem, da tekmovalce izmerijo v spodnicah, kakšen razkorak imajo, se pravi, noge so 40 cm narazen, potem se ta razkorak pomeri in moraš imeti enako, se pravi,
ta razkorak je potem enak v čevljih, kar pomeni, da toliko se dres lahko pomakne na vzdolj. In če se ti to zgodi, da je ta šubljar oziroma kotno mirilo, se ne ustavi, tam si diskvalificiran. Ja, da ne bi prišlo do nekakšnega padala med nogami, kar so prakticirali Avstrijci pred leti, ko še niso bila tako stroga pravila. Kito Sako skromen, zato pa pričakujemo sedaj precej od Ceneta Prevca. Zelo dobro se je znašel na tej skakalnici. Včeraj celo šesti v kvalifikacijah, tudi danes je nastopil zelo solidno po izkusni seriji. Imel je 15. rezultat, bila pa sta dva naša še boljša. Lanišek 134 metri in pol tretji rezultat in Pavlovčič 9. rezultat 137 metri in pol. Cene pa s temle verjetno ne bo zadovoljen. Ne, že v poskusno serijo je skočil zelo dobro in včeraj je odličen, tako da mislim, da je malo preveč pričakoval od sebe in se zakrčil v ramenih, več so delale ramena kot pa same noge in kadar je veter tako ljudi zadej, si potem hitro kaznovan. Šlernzauer, potem pa Justin in Prevc, žal oba naša ne preveč verjetno zadovoljna s svojim izplenom. Matthew Soukup iz Calgaryja prihaja ta kanadski reprezentant, pa je naslednik je skočil zelo, zelo skromno. V Calgaryju želi obuditi nekako ponovno neke vrste skakalni center, nekdani zmagovalec, mislim, da je še vedno najmlajši zmagovalec tekme svetovnega pokala, Collins. Ja, seveda, Kanačani so pisali tudi peticijo, podprli smo jo tudi skoraj vsi, ki skoke poznamo, pa ki vemo, kaj Calgary pomeni. Nam pomeni Calgary še nekaj več, kaj ti res odlični rezultati se, oziroma jaz bom rekel, kar preboj v svetovno vele silo se izgodil za slovenske skoke prav v Calgaryju. In tako kot na tej skakalnici v Calgaryju takrat dve olimpijski kolajni za Slovenijo, Domen Prevc pa je tule pisal svojo zgodovino, tu prve stopničke, tu je tudi že zmagal v svoji karieri, no in bolje, bolje, precej bolje kot danes v poizkusni seriji. Ja, Domen je imel kvalifikacije slabe in tudi poizkusno serijo nič posebnega, 37. mesto. Mislim pa teh 116,5, če bo veter ustal tukaj pri plus 20 točkah, pa zna biti tole že nekje na meji dovolj za uvrstitev v finale. Vsekakor pa Šlirencaur s svojimi 118 metri in pol bo sigurno v finale. Ja, to je sedaj že jasno, potem ko si dejal, ko se je žirija odločila za tako konzervativen pristop. Domen Prevc pa je na drugem mestu, njegov zaostanek približno 5 točk za Šlirencaurjem. Nekdani mladinski svetovni prvak je naslednji, Viktor Polašek. Čehi so ostali v kvalifikacijah, kjer je izpadlo samo 7 skakalcev, brez dveh svojih adutov, poleg Koudelke je izpadel tudi Kočišček. No, Viktor Polašek tudi ne uspe potrditi svojih mladinskih rezultatov v zadnjem obdobju v članski konkurenci. Ja, Čehi zaostajajo tudi tako tehnološko kot po trening metodi, po objektih, praktično doma imajo samo eno skakalnico, ki obratuje, to je Frenštad, vse ostale nekaj na pol in se veliko pogovarjajo o tem, kako bi rešili češki skakalni šport, ampak ostajajo zaenkrat samo pri besedah. In za vsemi tremi našimi je Viktor Polašek, kako pa se bo odrezal Casey Larson, ni bil prepričljiv ne na treningu, ne v kvalifikacijah in tudi ne sedaj, ko je šlo v prvi seriji za res. Casey Larson je tudi eden tistih skakalcev, ki je za danes opravil svojo nalogo. Zanimivo, prvič sploh skače na skakalnici v Engelbergu, tudi v celinskem pokalu ni nikoli nastopal na tej skakalnici. Ja, zanimiv je tale tehnični delegat Gregor Ivo, a ne? On je naslednik Ulija Forarja, ki določi tehnične delegate in velik zagovornik, da morajo vsi skakati z istega zaleta. In mislim, da se je naprej odločil, da bojo najboljši imeli najboljše razmere, znižal zaletišče na 19. mesto, se pravi, to potrebuješ tam nekje okrog 12-13 točk samo odbitka, potem se pa da skočiti daleč. Manuel Fetner je naslednji, nekako podobno daleč, mislim, da kot Domen Prevc.
Tam proti zeleni črti, ki je označba trenutnega dosežka Šlirncaurja, zaostal je za našim skakalcem po dolžini za 2 metra. Manuel Fetner. Po vetru sta enaka, tako da nekako bi dolžina morala prevladati in bi Doman moral ostati na drugem mestu. Fetner pa je na 4. mestu, tudi Rok Justin je ostal na 3. mestu, torej Šlirncaur, Domen Prevc, Rok Justin, Manuel Fetner in Cene Prevc je prva peterica. Tu pa je že 4. mož iz slovenske reprezentance, ki ga bomo videli, Tilen Bartol. Lovi svoje 20. točke v karieri ta naš skakalec. Dobro, mislim, da je odskok in tole bravo. Bi lahko bila celo sprememba na vrhu. Ja, ni sicer nekako v prejšnjih skokih se super znašel na tej skakalnici, to da tole je najdaljši skok za enkrat prve serije. Ampak je treba še nekaj povedati, da Tilen Bartol in Cene Prevc nista bila predvidena prvotno za Engelberg, ampak ker sta tako dobro skakala v planici, ker sta tako dobro skakala na, kot predskakalca, praktično njune rezultati so bili vedno tam nekje med 15. in 20. mestom, se pravi, sta bila kar drugi, tretji, četrti mož reprezentance slovenske, so se potem odločili, da jima dajo priložnost. No, in Tilen Bartol je poskrbel za slovensko zastavico na vrhu, zaenkrat v ospredju samo Slovenci in Avstrijci. Naslednji, ki se pripravlja, pa je Giovanni Bressadola iz Italije, 19-letni tekmovalec, ki je tako prijetno presenetil v Ruki. Toda tam je imel tudi precej sreče v prvi seriji, v drugi je potem mnogo izgubil. Bressadola tokrat skromen, drugih točk v karieri zanesljivo zanj ne bo. Je pa zelo dobro skakal tudi letov pravzaprav, ne, na svetovnem prvenstvu. Ja, Bressadola je bil 24. na svetovnem prvenstvu. Moram reči, da sem se pogovarjal z njihovim direktorjem in je bil zelo zadovoljen z napredkom, ampak je treba vedeti, da praktično Italijani so obrnili list papirja, ukvarjajo se sami z mladimi tekmovalci in poskušajo na novo postaviti smučarske skoke. Mislim, da so z Bressadolo jim je kar prvi korak uspel. Ja, zanimivo, da se je poslovil Federico Cecconi, ki pa je dejal, konec je skoki v Italiji. No, pa verjetno ni mislil povsem resno, kajti njegov mlajši brat, ki je zelo obetaven, pa seveda nadaljuje svojo še mlado kariero. Anti Alto, kako bo on razprl smuči, mislim, dobro, da je dobro vjel odskok. In Alto je sedaj nevaren tekmec za trenutni položaj številka ena, Tilnu Bartolu, ki ima sicer skoraj 5 točk prednosti pred Šlirncaurjem na vrhu. Anti Alto, značilna drža, zelo široka drža smuči pri tem finskem skakalcu. Ja, ena točka je bila razlike v vetru v korist Bartolja, daljši je bil, tako da je prevzel vodstvo, ampak Alto je eden od žarkov finskega skakanja, upozori večkrat nase, tako da, tako kot si rekel, zelo široko drži, seveda to je vedno nekako tako, da tekmovalec se išče tisto pravo pozicijo za let in najbrž bo še nekajkrat spremenil to tehniko v karieri. No, tule je že Daiki Ito, nepričakovano. Zakaj? Zato, ker je pred nastopom bil izločen že naslednji skakalec in sicer Rus Roman Trofimov. Razlog je enak kot pri Nemcu Siglu, Daiki Ito pa 121 metrov in po Alto je torej drugi, ki je preletel 120 metrsko znamko. Teh 121 metrov za japonskega veterana pomeni seveda v tem trenutku zelo, zelo visoko uvrstitev. Drugo mesto. Ja, Ito tudi s peščico točk v letošnjem letu. V svetovnem pokalu je šele na 46. mestu, se pravi res malo, ampak tako kot se Japonci odločijo, potem ponavadi ostane celo sezono. Zelo zanimiv nastop na Oki Nakamura, dobro je skakal na treningu na tej skakalnici, ne. Nakamura toda tokrat zaostaja za najboljšimi že pri teh nižjih štartnih številkah na Oki Nakamura. Se spomneš, lani so Japonci, a reprezentanca, odšli domov, niso nastopili v Engelbergu, zbe reprezentanco je nastopila Japonska, razen na lastno željo je ostal Ryoyo Kobayashi. Ja, to je, seveda, Ryoyo je lovil skupno, drugo skupno zmago s svetovnem pokalu, seveda
Na koncu je bil tretji v skupni razvrstitvi in prav zaradi tega, kaj ti je potrebno narediti nek premor in takrat je bilo lažje, lani so si še lahko nekako s taktiko trener odločil, zdaj pa bolj narekuje, kdaj boš kaj doma, mednarodna smučarska zveza. Ja, in seveda tudi COVID žal tako ni danes v konkurenci Geigerja, svetovnega prvaka v poletih, ki je nekako dokaz tega, da ja, za držem pravijo posije sonce in potem seveda velja tudi obratno, nekako v tem zaporedju gre. Postal je svetovni prvak, dobil je v ponedeljek potem hčer, no v sredo je dobil pa še pozitiven test. A ne? No in kar je najbolj zanimivo, on je že tako ali tako izpustil ruski del prvenstva, ruski del svetovnega pokala, prišel in nekako naša epidemiološka skupina je ugotovila, da najbrž to ni ne izvira iz planice, kajti samo on je bil pozitiven, ampak da je on še po sreči majhen daljši inkubacijsko dobo imel in zbolel precej po, se pravi, da je prinesel iz Nemčije in odnesel nazaj v Nemčijo. Dominik Peter je bil skromen, kot ste lahko videli, in podobno velja tudi za Artija Aigra iz Estonije. Lani se je po koncu sezone poslovil njegov rojak Marti Nome, Aigro pa letos eno od prijetnih presenečenj začetka sezone, toda tole je bil zelo skromen nastop in na vrhu bo ostalo Alto, Ito, Bartol na tretjem mestu, Šlirncaver četrti in Domen Prevc na petem mestu, Justin je sedmi, Cene Prevc je deveti. Ja, Aigro je močno zamudil, tako da Aigra bomo še videli v točkah, le jaz sem prepričan, kajti ima zanimiv način skakanja. Je pa zanimivo, da je v začetku sezone Aigro potegnil finsko reprezentanco, da se je mečkam pobrala, kajti trenira ves čas z Finci. In so Finci, imajo sparring partnerja v Estoncu, to je pa res nekaj, kar si pred 20 leti niti v sanjah ne bi upal misliti največji filozof. Ja, torej hočeš reči, na nek način je pomagal tudi k trenutnemu vodstvu Antija Alta. Ne? Tako, tako, kajti bili so zaprti tako kot večina reprezentanc v svojem mihurčku na Finskem celo poletje, ne veš, kje so, a ne? In potem je edin on bil z njimi na treningu, včasih bil boljši, tako da trenerja boli glava zaradi tega, na koncu se je izkazal, da on je močno napredoval, tukaj se vidi, kako piha veter, se pravi, Nazarov bo mogel mečkan če počakati 4 metre na sekunde in to prav v tem prvem delu, to je tisti poklopnik, ki te sklati, ker praktično sploh ne dobiš pozicijo za let. Če bi rekel, tista 1,3 po celi skakalnici je prebavljivo, se še da zelo daleč skočiti med tem, ko teh, no, zdaj pa sprememba za letišča, za eno mesto. To je pa kozmetika, če smem reči, kaj ti pri tako močnem vetru je to zato, da koridor popraviš. Stisneš gumb, popraviš koridor in gaš lahko stekmo naprej. Zato pravim, da je kozmetika. Ja. Ti pri tako močnem vetru bi bilo bolj, da se vrnejo na 21. Tudi v moškem svetu je včasih potrebna kozmetika. Ali pa precej, a ne? Nazarov bo sedaj, verjamem, vendar le dobil zeleno luč, veter se je kar precej ojačal, kot si dejal. 30,5 točke je imel recimo Aigro, ko je skočil, se pravi, ni pa bistveno drugač zelene. Ja, sedaj nalet višje, nekaj odpitka bo zaradi naleta, zelena luč Nazarovo tekmovalcu, ki prihaja iz Moskve in prav v ruski prestolnici imajo tudi skakalni kompleks na Lužnikih, ne Nazarov. Mislim, da so sedaj izjemno zahtevne razmere in razmere, ki jim bodo kos samo tisti tekmovalci, ki so v super formi. Ne? Ajde, vidimo, kaj bo naredil Mihael Hajbek, naslednji, četrti svetovnega prvenstva v Planici. Tudi zelo dobro je skakal na treningu, tako da poskusni seriji je bil odličen, tako da bo prav zanimivo, ali je za letišče pravo ali ne. In potem se bo žirija mogoče še enkrat
odločila za kakšno spremembo. Ja, predvsem v poskusni seriji danes je vendarle pokazal, da je to skakalnica, ki mu leži, kajti tu je dosegel svojo zadnjo zmago. Bil je tu še dvakrat tretji, enkrat drugi, pa poglejmo, kako bo morski pes, kot mu pravijo, opravil z razmerami na engelbergski skakalnici. Bo dovolj morda za prevzem vodstva, ja, vendar pa tole za vrhunski dosežek mislim, da ne bo dovolj danes. Črta se je pomaknila močno navzgor, če primerjam z altom, recimo saj za 5 metrov črta bila višje, tako da mislim, da bo to dovolj za prevzem vodstva. 119 metrov in pol, ocene pod 18-tico, torej pod tisto mejo zelene črte, tesno bo, to je jasno, ali alto ali hajbek v tem trenutku. Tudi Tilen Bartol ni daleč od finskega tekmovalca na vrhu, zaostaja dobri 2 točki, no Hajbek pa vendarle prevzema vodstvo s prednostjo točke in 40. Si videl, kako se je začudil, da to dovolj za vodstvo, kajti to je ta smešen občutek, ko imaš 32 točk dodatka, kajti veter je še pojačal odprej. In je pa zanimivo, da to je ta veter, ki piha iz hriba navzdol, to se pravi pobočnik zaradi uhlajevanja, ki se pojavi zvečer. V smuku so bili Crazy Canucks nekoč, no Mackenzie Boyd Klaus bo, mislim, da lahko zelo zadovoljen s tem svojim nastopom. 119 metrov ni slabo v teh razmerah. 23 je bil na svetovnem prvenstvu v poletih, zelo lep izplen za Kanačana. To je najboljša kanadska uvrstitev po letu 86, po dosežku že prej omenjenega Collinsa, a ne? In Klaus je na tretjem mestu, prvi v čakalnici. Seveda, dva sta zaenkrat prišla skozi, tako da Boyd Klaus prvi v čakalnici, Bartol tretji v čakalnici, Šliran Caver četrti, Domen pa peti. Ja, in kam bo skočil Filip Aschenwald? Tole je razočaranje za Avstrijce. Skromen dosežek Aschenwalda, tudi on bo sedaj, mislim, da samo v čakalnici za enkrat, ali bo dočakal svojo priložnost za še en nastop, pa bodo seveda podali odgovor skakalci, ki bodo prišli na vrsto za njim. En od stricevskih trenerjev, Aleksander Dis, je bil ta teden v Planici na treningu, sem ga vprašal, kje se je njihova kalvarija začela in rekel je prav pri Aschenwaldu, da je očitno v doma prinesel v korona, ne? Korono, virus, prinesel na Poljsko in potem zdaj imajo, upajo, da bojo do novoletne turneje to vse skupaj ustavili. Sedaj pa Daniel Andre Tante, že nekdani svetovni prvak v poletih. Skromen dosežek. Če so moje informacije točne, Tante, Granerud in Eriksen so ostali v Planici in še trenirali. Preostali del norveške reprezentance odšel pa domov, ne? Ja, in imajo en poseben tretma. Oni grejo domov v karanteno, ker ti imajo 14-dnevno karanteno, in grejo lahko zopet zapustijo državo iz karantene. To je zanimivo. Pri nas je mekan, če si v karanteni, si v karanteni. Oni pa praktično zapustijo državo. Tako, sedaj pa Peter Prevc, eden od junakov iz preteklosti Engelberga, eden 15 skakalcev, ki so na tej skakalnici v svetovnem pokalu zmagali vsaj dvakrat. Hajbek, Alto, Boyd, Klaus in Ito so zaenkrat v finalu. Prvi v čakalnici je Tilen Bartol, mi pa stiskamo pesti za našega skakalnega šampiona. Dobro. Mislim, da bi tole moralo zadostovati za uvrstitev v finalno serijo. Občutki pa mešani, kot si videl znak z glavo. 122 metrov in pol je najdaljši skok do tega trenutka, seveda. 27,7 točke dodatka, Hajbek je imel 33,1 točke, se pravi, da je med njima skoraj 6 točk, kar pomeni skoraj 3 metre. Zaenkrat nekaj malenkostnih težav je bilo sicer, zaenkrat držijo sodniki kar precej zavore pri podeljevanju ocen, ampak na srečo pri vseh skakalcih in delitev prvega mesta Peter Prevc in Mihael Hajbek, dva tekmovalca, ki sta bila prvi in drugi, žal Avstrijec takrat prvi na mladinskem svetovnem prvenstvu, tu je že Andrej Stekala, tretji pa je bil takrat mož s slavnim nogometnim imenom, Diego iz Italije, Diego de la Sega. To je
Stekala 125 metrov. Torej imamo novega lastnika najdaljšega skoka. Podobne razmere kot pri Truprevcu. Poljak je v izvrstni formi in to je potrdil tudi na poletih. Eden od junakov poljske reprezentance. Ne? Pa zelo zanimiv način skakanja ima. Zelo dobro odskoči. Potem Mejhan stoji v zraku, če bi on znov recimo še pospešiti tako kot Žila, recimo, da samo v Poljaki govoriva, potem bi bil mogoče skočil celo svetovni rekord v planici. Tako pa je bil res steber poljske reprezentance, celo reševal je recimo Stocha iz zagate, da so na koncu usvojili bronasto medaljo. Junšero Kobayashi, mislim, da je lahko tudi zadovoljen s tem svojim nastopom. Štekala je seveda prevzel vodstvo s kar lepo prednostjo pred Prevcem in Hajbekom. Si je nabral 5.7 prednosti, no Junšero Kobayashi pa celo 128 metrov, ob tem, da veter sedaj nekoliko popušča. Ja, smo že na 20 točk dodatka, se pravi, kar precej se to pozna pri skakavcih. Upam, ponavadi se takole bolj od začetka, ko se temni, je ta veter močnejši. Vedno vejo, ob kateri uri začnejo pihati, ampak da bi pa pol ure kasneje začeli tekmo, to pa je televizija in televizijski signal močnejši pri tej odločitvi. Klemens Muranka, eden tistih velikih upov poljskih smučarskih skokov, ki v članski konkurenci, pa bomo ostali rezervirani in dejali za enkrat, če ni potrdil svojih potencialov za enkrat. Muranka samo 115 metrov in pol. Tudi Poljaki bodo imeli državno prvenstvo v prihajajočem tednu. Najprej so ga nameravali speljati po Božiču, takoj zatem pa sedaj zaradi vseh procedur, ki jih morajo praviti skakavci pred prihodom na novoletno turnejo, predstavitev v torek imajo v Zakopanah Poljaki državno prvenstvo. Klemens Muranka se poslavlja in to pomeni, da je Tilen Bartol seveda tudi v velikem finalu. Sedaj je od naših najvišje v čakalnici Domen Prevc na tretjem mestu. Peter Prevc pa na tretjem mestu skupaj s Hajbekom absolutno v konkurenci. Mi pa čakamo na nastop Evgenija Klimova. Dinega Rusa zmaga v svetovnem pokalu. Tudi edinega Rusa, ki je dobil poletni Grand Prix in edinega Rusa, ki je dobil kolajno na mladinskem svetovnem prvenstvu. Dobro Klimov, zmanjko je morda kakšen meter, bi pa morda tole vendarle utegnilo zadostovati za finalno serijo. No, Rusi so letos naredili tudi ekipno mal korak naprej, se po trije uvrščajo redno na glavno tekmo, prej so tudi izpadali, tako da tudi na svetovnem prvenstvu so bili trije v finalu, oziroma mislim, da dva v finalu, trije skozi prvo sito med 40, tako da cela reprezentanca kar lepo napreduje. Tik pred Tilna Bartola se je uvrstil Klimov, torej je v finalu, trenutno je na 8. mestu. Sedaj pa Tomas Lakner, presenečenje tiste tekme v Nižnem Tagilu, ki je ponudila kar precej mejnikov za mnoge še neuveljavljene skakavce, ko je bil četrti, potem pa v kvalifikacijah dobro naslednji dan in še enkrat dobro, ampak si videl, kam se je pomaknila zelena črta. Ja, seveda 16,9 točke samo odbitka, zato ta pribitek. Mislim, da zelena črta kar dobro dojema razmere v zraku, se pravi, kompjuter kljub temu dobro funkcionira in črta se zadnjič premakne, ko tekmovalec prevozi zadnjo fotocelico, se pravi fotocelico, ki meri zaletno hitrost, to je 10 metrov pred koncem mize, se črta še zadnjič premakne, potem pa ustane. Če bi tam prišlo do spremembe, bi bilo potem še to vidno. Takoj za Tilnom Bartolom je Tomas Lakner, torej tudi njega bomo videli v finalu. Še 20 skakalcev je na vrsti v tej prvi seriji. Aleksander Žniščol je tule naslednji. Dober nastop za Poljaka, ki uživa zaenkrat v svojih letošnjih rezultatih. V Nižnem Tagilu rezultat kariere 6. mesto. Poljaki so trenirali v Zakopanah, nekako po skupinah. Eni so upravili kar precej več skokov kot drugi. Tisti, ki so potrebovali počitek, so upravili pač manj skokov. Zniščol pa 127 metrov in pol, ampak odbitka pa sedaj samo še 15 točk.
Na petem mestu je Poljak. Ja, seveda, razlike so velike v vremenskih razmerah med enimi in drugimi. To je, recimo, v tem trenutku so razmere, če bodo do konca ostale, ki omogočajo skoke tudi preko 140 metrov. Tu je Sander Eriksen, 20-letni Norvežan. Tudi zanj lahko rečemo odkritje letošnje sezone. Zelo dobro je nastopal in ne popušča zaenkrat v formi. Sicer v tem trenutku ne bo konkuriral za najvišja mesta, bi pa tole vendarle utegnilo zadostovati. 118 metrov in pol za uvrstitev v finalno serijo, kajti on pa je imel nekaj več vetra ponovno v hrbet. Ja, 118 metrov in pol, mislim, da bo glih na robu ali pa bo že prišel pred Laknarja. Na 14. mesto je, ne bo zadostovalo, glih pred Domna je prišel. Ja, žal tik pred Domnom Prevcem, za malo je prehitel našega skakalca in na drugem mestu v čakalnici, prvi v čakalnici je sedaj Šlirncauer, Dupar Jojo Kobayashi, dvakrat je zmagal na tej skakalnici, toda vedno na nedeljski tekmi in potem je sledila zmaga tudi v Garmisch-Partenkirchnu, v obeh primerih. Torej, Jojo Kobayashi, če se pošalimo danes za ogrevanje, za recimo napad na jutrišnjo zmago, danes zmage ne bo, to je jasno. Ja, zaostanek je v prvi seriji prevelik in Jojo Kobayashi ni več tisti Jojo Kobayashi izpred dveh let, ko je skupno zmagal svetovni pokal. Lani skupno tretji, letos pa na 19. mestu v temle trenutku z 58 točkami, kar je daleč od njegovih pričakovanj in pa tudi pričakovanj njegovega trenerja Miyahire. Na 8. mestu je, torej za Petrom Prevcem je zaostal, sicer po točkah malo samo, točko in 60, toda Peter Prevc ostaja na 3. mestu. Sedaj pa Kamil Stoch, to je ena od njegovih skakalnic. 9 uvrstitev ima tu na odr za zmagovalce, pa sedaj je tudi neuradni rekorder. 146 metri in prevzema vodstvo. Pa še eleganten telemark. Kamil Stoch mislim, da prihaja v pravo formo in da bo na stavnicah zelo visoko na novoletni turneji. Končno so sodniki potegnili malo višje ocene. Se pravi, petkrat je dobil 19. Saj bi dejal na ime, ampak je bilo zasluženo. Ne, telemark naredi zelo eleganten. Sodniki to vidijo zelo dobro strani. In če nima kakšnih težav po zraku, je potem take ocene sledijo. In tudi dolžina, ki jo je dosegel v teh razmerah, dobil je 21,9 točke pribitka, je zelo dobra. Odskočil je in Kamil Stoch bo danes v igri za stopničke najmanj. To lahko trdimo po tem skoku. Martin Hamann pa tudi zelo solidno, kajti ne smemo pozabiti. Sedaj je ogromna razlika med tisto zeleno črto in Kamila Stoha. Stohovo črto bomo dejali vsaj za nekaj minut, mislim, da in zasledovalci 126 metrov in pol. Hamann je tudi prijetno odkritje letošnje sezone, to da že poletje v celinskem pokalu, na tistih tekmah napovedal svoj preboj. Jaz mislim, da je Horan Gahar kar razmišljal, ali bi ga uvrstil v ekipo za svetovno prvenstvo ali ne. Kljub temu je dal prednost Konstantinu Šmidu, ki bo skočil za njim, kajti bila sta v pol metra, se pravi težka odločitev za Horan Gaharja, odločil se je za preizkušenega mladeniča, kajti tudi Konstantin Šmid je še mladenič, je 99 let. Ja, 21 let je star ta biser nemških skokov za prihodnost. Tudi on zelo zanesljivo v finalno serijo, tekmovalec, ki ima kar 8 kolajn z mladinskih svetovnih prvenstv, to da tiste željene ga zlata posamičnega pa ni uspel usvojiti, čeprav je šel na tisto zadnjo prvenstvo pa kot prvi favorit. Ja, tam je hotel dobiti zlato medaljo, dobil je, bil je pa četrti, a ne? Tako da to je zanimivo. Tukaj se tudi vidi potem, ali je kdo iz pravega testa, ker mora kot mladinec usvojiti medaljo, kajti vsi ga pošlejo po medaljo. In po rezultatih iz svetovnega pokala
bi seveda to medaljo moral vzeti, ampak mu ni šlo. Je pa zato bil Lindvik svetovni mladinski prvak. Ja, in Marius Lindvik je nekoliko se spočil, malenkost tudi treniral na norveškem vmesnem obdobju in kot kaže, kar dobro izbrusil svojo formo. Sicer smo videli pri Konstantinu Šmidu, da je imel precej manj odbitka kot nekateri tekmovalci, zato je sedaj v finalni seriji Šlirncauer Šmid na drugem mestu v čakalnici, no Lindvik pa že z nekaj več odbitka kot nemški tekmovalec do skoku Telemark, nekoliko ga je potegnilo nazaj in na četrtem mestu je Marius Lindvik, Peter Prevc kot naš najboljši trenutno je šesti, v finalu zanesljivo imamo tudi že Bartola, ki je trenutno na 14. mestu. Sedaj pa prvi mož švicarske reprezentance v odsotnosti Kiljana Pajerja, ki je bil bojda v izvrstni formi, skočil je zelo daleč na državnem prvenstvu v prvi seriji, pa se pri tem poškodoval in še ni pripravljen za nastope. Dešvanden pa sedaj rešuje nekako švicarsko čast na današnji tekmi. Ali mu bo uspelo priti v finalno serijo ali ne, pritisk je očitno bil velik. Ja, na tem državnem prvenstvu je prav Dešvanden zmagal in to je težava recimo z države, tretji bil pa recimo Simon Amon in to je prav težava države, kot je Švica, se ti zelo hitro pripeti, kaj ti imaš tistih 30-40 tekmovalcev na štartu in če nimaš kompenzacije, da bi lahko za zadnje znižal, potem rečeš, se bo nekako šlo je v Einzelnu predaleč in zato poškodba Kiljana Pajerja. Ja, torej, Dešvanden je vendarle uspel priti v finalno serijo, tako da bo Švica imela svojega predstavnika tam, tu pa Keiichi Sato. Tudi on leto se lahko pohvali s dobrimi rezultati, kar je pomembno pred nadaljevanjem sezone in tole je bil skok, s katerim mislim, da potrjuje svoje mesto tudi za japonsko reprezentanco za novoletno turnejo. V Engelbergu po Božiču vselej tudi tekmi celinskega pokala, a ne Jelko, in tam naj bi se pojavil tudi Narjaki Kasaj, ki sicer na japonskem ni blestel, tudi na zadnjih tekmah ne, bil je mislim, da sedmi in deveti v japonski konkurenci. Iwasa je bil odličen tam z dvema zmagama in v Engelberg torej naj bi prišel na tekmo celinskega pokala tudi Kasaj in poizkusil nekako prepričati, pa bo kar težko, a ne? Ja, Miyahiro, da, dobi mesto na novoletni turneji. Sato je deveti. Predvsem zato, ker je Miyahiro pač naredil kar veliko spremembo, potegnil mlajše tekmovalce v ekipo in se s starejšimi več toliko ne ukvarjajo. Forfang naslednji, tudi on je krepko preletel tisto prvo rdečo črto. Seveda še vedno krepko odstopa Kamil Stoch, ki ima kar 14 točk in dve desetinki prednosti predstekalo 130 metrov, pa je skočil daleč Johan Andre Forfang, še eden od nekdanjih mladinskih svetovnih prvakov. In tole bo kar ugoden položaj, malo odbitka sicer pri njemu, zato šele na šestem mestu, toda razlika ni velika do drugega mesta. Je pa pomembno, tisto zelena črta si pomaknila kar močno čez točko Hillside, to je pri 240 metrih, zato to... 140, ja. Ja, pa odlične razmere v temle trenutku, 11,2 točke za Pavlovčiča. Kar je pomembno, Bor Pavlovčič je dokazano v zelo dobri formi in mislim, da je dobro ujel odskok visoko daleč na drugo mesto v tem trenutku. Zadovoljstvo zamahnil je svojo desnico. Bor Pavlovčič bo tudi danes po prvi seriji zelo visoko. 134 metrov, enako kot Stoh, sicer s precej manj vetrovnega dodatka, a ne? Stoh bo ostal v vodstvu, toda zanesljivo na drugem mestu v tem trenutku Bor Pavlovčič. Leto že rezultat karijere, sedmo mesto v ruki. Ja, res lepo, tudi Telemark Leps, to so upazili tudi sodniki, niso upali poseči po 19-ticah, ampak 3x18 in pol je lepa napoved tudi za naslednjega našega. No, zanesljivo na drugo mesto sem dejal, delili si drugo mesto, ampak drugi je, to je pomembno v tem trenutku. Stok še vedno razred zase, Anže Lanišek.
pa letos najbolj vnet zbiralec točk Slovenije v svetovnem pokalu. Dobre razmere, bilo je na spodnji meji še zadovoljeno, 12 točk, malo jača. Prek 140 metrov bi potreboval določno, je pa visoko, visoko in tudi bravo, daleč. Bravo. Proti velikosti skakalnice skočil Anže Lanišek in mislim, da bomo videli trenerja Roberta Hrgoto še enkrat zadovoljnega na trenerski tribuni. Rezultat, skok za enkrat te prve serije 137 metrov in pol po dolžini in ime tudi že ima. Poglej ocene, Jelko, 19 trikrat in dvakrat 19 in pol. Ja, veš, moraš imeti nekaj v hlačah, da na hillside pritisneš telemark, tako kot ga je sedaj Lanišek, tako da res upravičeno zadovoljstvo Roberta, upravičeno zadovoljstvo Laniška, kaj ti naredil je res odličen skok. Samo točko in pol zaostaja za Stohom. Ja, mojstra na vrhu, potem pa mednarodna mojstra kot zasledovalca skupaj na tretjem mestu Pavlovčič in Stekala. Torej, danes naši fantje lahko rečemo dobro, dobro v tej prvi seriji. Generalno gledano seveda, tu pa je že Pius Paške. Tu je debitiral v svetovnem pokalu pred leti. Tudi on zelo dober nastop, toda ni konkurenčen Stohu in Lanišku. Ja, zelo visoko je zagrabil, če si videl, je bil Lanišek v prvi fazi kar precej višje, vendar v tej drugi fazi, ker Lanišek se res lepo naložil na smuče, je Lanišek še držalo, on pa je padel iz višine. Še enkrat do skoku telemark, nižje ocene tudi kot pri Lanišku, kar precej tu je izgubil recimo dobre tri točke in Paške je na tretjem mestu. Še vedno razred za se prva dva Stoh in Lanišek. Pavlovčič je sedaj četrti, Peter Prevc deseti, od naših finalistov še Tilen Bartol na 19. mestu, še vedno pa na tretjem mestu v čakalnici Domen Prevc. Ni veliko upanja realno gledano za nekdanjega zmagovalca na tej skakalnici. Številko 44 nastopa Piotr Žila. Včeraj je za las ostal brez zmage v kvalifikacijah. Torej je v dobri formi Žila. Pa tudi on zaostaja za rojakom Stohom in našim Nališkom. Ja, tudi on ne. Včeraj se je prav nešportno je zajamral, ko je Sato ga premagal, ko je Sato prevzel vodstvo v kvalifikacijah, kaj ti le samo zmagovalec dobi 3000 švicarskih Joki frankov. Joki Stok zaradi 3000 frankov, ja. Ne zaradi drugega, kaj ti vseeno se zaveda, kaj to pomeni. Po ločitvi je seveda ponavadi vsak novčič dobrodošel, a ne? Sicer je že minilo kar nekaj časa od njegove ločitve. No. Ja, da veš, kakšna je bila odločitev sodišča, koliko moreš še dati želi vsak mesec. Piotr Žila tik pred Pavlovčičem na četrtem mestu. Mi pa čakamo na nastop Daniela Hubra. Sam ga ne bi kotiral tako visoko na lestvici favoritov, kot so ga recimo stavnice, ki so ga dale kar na tretjem mestu, Jelko. Je pa res, da je letos dvakrat že stal na stopničkah. Nekako avstrijsko orožje iz ozadja bi dejal Daniel Huber. Danes ne bo na stopnicah. Mislim, da bi ti bolje pomagal stavničarjem, kot pa tisti, ki so njega postavili na lestvico, ampak vseeno Huber trikrat, štirikrat letno kar lepo preseneti. Nenazadnje, on je ima že trikrat stopnice v karieri, šestkrat je sodeloval pri ekipi, ko je ostala na stopnicah, tako da je postal eden od stebrov avstrijske reprezentance po tem, ko recimo Schlierenzauer, Fetner in podobni ne dosegajo tistih rezultatov, ki jih se vodstvo Avstrije postavlja. Tik pred Bartolom je na 20. mestu, no, kar zadeva stavnic, lažje je napovedati, kdo ne bo, kot pa kdo bo. Tu pa je David Kubacki sedaj naslednji. V času Božiča pričakuje Božičkovo darilo. Dobijo ga samo pridni in bil je priden, kaj ti pričakuje hčer, a ne? In sedaj je preskočil, mislim, da prvo rdečo črto. V poljskem taboru so s tem zadovoljni. Čeprav je zaostanek za Stohom bo precejšen. Ja, on je le zadnji zmagovalec novoletne turneje. Smo tik pred novo turnejo. Seveda zadovoljstvo je predvsem zaradi tega, ker je sorazmerno visoko, ampak ne pa dovoljno
dovolj za poljske apetite in Poljaki, ki so podredili vse v tem prvem delu svetovnem prvenstvu, izpustili Rusijo prav zato, da bi bili dobro pripravljeni, ostali nekaj dni v ruki dodatnih za polete, pa se jim potem ni sešlo. Kubacki na 8. mestu, za dvema Slovencema je zaostal, za Laniškom, ki je še vedno drugi, in Borom Pavlovčičem, ki je peti. Peter Prevc je sedaj 12. Yukiya Sato, prvič je dobil kvalifikacije, ta nizkorasli japonski skakalec, ni bil prepričljiv danes v poizkusni seriji in udarec po glavi pove vse. Ja, to je, lahko prevedeš, kakor želiš, mislim, da imajo gledalci. No, ti prevedi, kaj bi napisal v oblaček na čerado, recimo. Putel. Ne, res, ko si tudi rečejo tekmovalci, tudi naši, recimo, kadar ga takole polomijo, kaj ti... Jaz bi bil milejši, Pučman, recimo, ne. 29, kar pomeni, da ne bo šlo. Ne bo tudi, šlo. Tudi on je pred Domnom Prevcem. A ne, ne bo pa mu to veliko pomagalo, kaj ti je drugi v čakalnici in na vrhu so samo še mojstri. Naslednji je Robert Johansson. Poleti je dobil hčer, Johansson ni pa, ne vem, kako bil prepričljiv na tej skakalnici. Ne včeraj na treningu, predvsem pa ne v kvalifikacijah, ker je bil izven 30-terice, recimo. Ja, se ima tudi tak način skakanja, ki za veter v hrbet posebno dobro ne odgovarja. In recimo taka hitra analiza svetovnega prvenstva je bila, da izrazite letalci, taki kot so recimo Johansson, niso prišli do izraza. In tudi v teh razmerah se ni znašel Robert Johansson, povsem ponesrečen nastop, in Konstantin Šmit se je sedaj nasmejal verjetno, ne bomo rekli škodeželjno, kajti Konstantin Šmit se je prebil v finalno serijo, zmagovalec kvalifikacij Sato pa je sedaj prvi v čakalnici, ima pa eno slabo novico, seveda zapisano v svoji glavi verjetno, da sta na vrhu samo še Eisenbichler in Granerud, dva dokazano vrhunsko pripravljena skakalca ta hip. Na maratonskem 42. mestu je Robert Johansson v tem trenutku. Ja, močno ga je zamudil, videl se je, kako je brcnul v prazno in sicer dobil je kar 31 celih točk dodatka, se pravi se s svojim načinom letenja ni mogel izvlečiti. Če je pa dobil tole, kar pa tukaj kaže, je pa sploh nemogoče se bilo izvlečiti, kajti pri 5 metrih v hrbet je pa kazen boga vetra neusmiljena. Še zlasti zato, ker najmočneje piha ravno tam, ko si dejal, a ne na vrhu, takoj na vrhu do skočišča. To je nekako... No, poglej tukaj, kaj trenerji vidijo, a ne, tole drevesce v armeni, rdeči barvi, nič dobrega. Posebno, če se hitro spreminja, je potem še, so še turbulence, se s tem vidijo, ki so v zraku, in turbulence pa merijo nekako na način, kako hitro se veter spreminja. Se pravi, če se v sekundi spremeni prevečkrat, zdaj ne vem čisto natančno, kolikokrat se ta jakost spreminja, potem to sodi, da je v zraku turbulenca. Nekaj čakanja in mislim, da bo moral eden od predskakalcev sedaj opraviti nalogo. Jelko, v teh dneh sem razmišljal o nečem, pa ti bom postavil glede tega vprašanje. Vse več je večernih tekem. A ne? Vse več, sedaj so še v planici bile večerne tekme, vse več, ker so večerne tekme, vse več tega vetra, ki prihaja od zadaj, a ne? Kako je? A to vpliva na skakalno tehniko oziroma na trenerje, da bi recimo temu podredili tehniko pri treningu? Hm? Jaz mislim, nekako da, se mi zdi mislim, malo logično. Mislim, da bi moralo... Predvsem Horan Gacher, recimo nemški trener, je poseben, kajti že on je Polake začel učiti skakati bolj v naskok, počakati prvo fazo in potem dodajati. Se pravi, on se tega zelo dobro zaveda in poudar, kda večji na tem. Medtem, kad mi Slovenci pa no, mečkan manj, kajti skačemo zelo malokrat, imamo priložnost, da skačemo v teh razmerah. Se pravi, treba je priti
pozno popovdne na skakalnico. No, trenirati kasneje, ne? Ja, tako je. Ampak viš, kak je v soncu, mi pa smo sončne strani Alp, a ne, in je v soncu užitek veliko boljši. Ja, treniranje ni vedno užitek. Užitek so seveda potem rezultati po doseženi po treningih največji, a ne. Plačilo, to je njihovo plačilo. Ja, ko si omenil ta odskok, sicer, spet sprašujem, izgubijo verjetno pri tem odskoku, ki je precej bolj vertikalen, recimo Nemci, nekaj hitrosti, a ne? Ampak se potem to izplača v nadaljevanju. Ampak, glej, če pogledava, če analizirava svetovno prvenstvo v plenici, se je že tam pokazalo zaradi teh razmer, ki so bile takrat, praktično ti letalci, ki vsako sapico zelo dobro izkoristijo, niso prišli do izraza. Vsami razbijači so prišli do izraza. Ne? In ko pogledaš na prvih treh mestih, kdo so, so res sami tekmovalci, ki so majhen više nastavijo, bolj odskočijo, bolj vertikalno, pa po motori, ki sploh niso toliko boljši, ampak bolj s tehniko to naredijo. Ja, po skoki so postali, bomo temu rekli, popovdanski, pa v narekovajih šihta, ne, kot ja. Radi pravimo. A ja, ampak veš, je še ena zadeva, zdaj, ki imava čas, a ne, recimo od skakavcima je sigurno še veliko rezerve, a ne, sigurno imajo rezerve nekaj tudi še v smučeh, kajti sigurno bi se dalo v teh razmerah, kot so danes, vzeti bolj mehke smuči, kar pomeni, da v drugem delu čutiš bolj smučko. Ampak veliko krat se zgodi, mislim, da kar vsi naši skakalci, pa tudi v svetovnem pokalu, kar 80% skakalcev ne menja smuče med za takšna ali pa drugačen veter. Ja, torej, rezervu je verjetno še nekaj, pomembno je, da se razmišlja o tem v želji, da bi se seveda napredovalo. Mi z veseljem še enkrat ponovimo vrstni red. Kamil Stoch vodi, Anže Lanišek na drugem mestu, sicer za ostankom 11.5, toda s precejšno prednostjo pred potem Paškejem, pred katerim ima kar 9.3 prednosti, Žila je četrti, Bor Pavlovčič na izvrstnem petem mestu, potem pa v deseterici še Stekala, ki je skupaj s Pavlovčičem na petem mestu, Džunširo Kobajaši, David Kubacki, Marius Lindvik in Martin Haman, potem pa prihaja že tretji od naših finalistov, Peter Prevc, ki je na 12. mestu in Tilen Bartol na 22. mestu, ostali žal naši pa prekratki za uvrstitev v finalno serijo. No in ko vidimo, kako visoko je Peter Prevc, pa se spomnimo njegove reakcije po doskoku tistih mešanih občutkov, a ne, tu se lahko vidi, kako nepredvidljiv šport so skoki. Ja, občutek je siguran danes močno razen, bom rekel, pri Stohu, Lanišku, tudi naš Pavlovči Džila so vedeli, Stekala so vedeli, da so skočili dobro. Medtem, ko te skakavci tam okrog 120 metrov do 125 metrov pa vejo, da je na tej skakalnici treba skočiti 140 metrov, če hočeš biti tam igrati vlogo na oder za zmagovalce in zaradi tega najprej nezadovoljstvo, seveda potem, ko pa pogledaš na števec oziroma na številčnico, ki ti pokaže, koliko vetrnega dodatka dobiš, pa potem je drug občutek, ampak najbolj pomemben je ta občutek, ki ga ima skakalec pri doskoku, a ne? Ja, no, če bi Prevcu takrat dejal po doskoku med 15 boš, bi verjetno imel svoje mišljenje, je zadržan, ne bi naravnost rekel, ti si za na psihiatrični oddelek, a ne, za ustanovo. Ampak danes bo med 15 po prvi seriji, to je že jasno, tako kot je jasno, da bo zelo visoko Lanišek, povišanje pa za vročega Markusa Eisenbichlerja. Sami super skoki razen tistega ponesrečenega finalnega v kaotičnih razmerah nižnega Tagila, Eisenbichler napada Stoha, visoko bo, ne na prvem mestu, najbrž v tem trenutku, zadovoljen je, tudi on deležen velikega dodatka, seveda pa kar precejšnjega odbitka zaradi višjega naletnega mesta. A pa ni tako hudo, velika razlika, 22,7 dodatka,
Lanišek je imel recimo 13, Stoh je imel 21,9, se pravi zelo podobne razmere, zato tudi za Laniškom. Ja, kar 10 točk in 3 desetinke odbitka zaradi naleta, v primerjavi recimo z vodilnima dvema je to 5 točk in 2 desetinki, na tretje mesto je Eisenbichler precej zaostaja za Laniškom, več kot 7 točk, to je veliko. Sedaj pa Halvor Egner Granerud, včeraj je potrdil odlično formo, tako na treningu kot tudi v kvalifikacijah. Mislim, da je zapravil kvalifikacijsko zmago samo s tistim doskokom, ki ni bil doskok v Telemark, sicer bi dobil kvalifikacije Granerud, ki je zaradi poleta zadnjega brez Telemarka tudi ostal brez naslova svetovnega prvaka, danes pa ponovno zelo daleč in tudi tokrat bo v igri za zmago vodilni tekmovalec v svetovnem pokalu. Ja, to je odkritje letošnje sezone, do letos še nikoli na stopnicah, ima 3 zmage po dolžini, tako kot si rekel, tudi v planici bi jo moral imeti, vendar brez Telemarka se zlata medalja ne obesi okrog vratu in močno, močno se je sekiral zaradi tega, pa na drugi strani rešil norveško reprezentanco iz praktično izgubljenega položaja v tistem šahovski partiji med Šteklom in Horngacher, je on res upravil svoje. Čaša je prelita in Halvor Egner Granerud je celo prevzel vodstvo in vodi po prvi seriji. Pol točke ima prednosti pred Kamilom Stohom. To bo izjemen boj, kot kaže, za zmago med tema dvema tekmovalcema. No, dejal pa bi troboj, kajti zelo blizu je tudi naš adut Anže Lanišek. 2 točki zaostaja Anže za obema vodilnima skakalcema in ti trije imajo potem lepo prednost pred zasledovalci, kot ste lahko videli. Eisenbichler je 4. Paške, 5. Žila, 6. Izvrstno Pavlovčič na 7. mesto je končal to prvo serijo. Peter Prevc je 14. in v finalu bomo najprej videli od naših Bartola, ki je na 24. mestu. 4 je v finalu, pa z zelo dobrimi izhodišči, super izhodiščem Lanišek in Pavlovčič. Veliko si lahko obetamo od finala. Jaz bi rekel, da je dobro izhodišče tudi za Petra Prevca. To je njegov najboljši skok v letošnji sezoni na tekmi. In upam, da vsi v finalu še zrno dodajo, da mečken dodajo, da ne boš, da ne bojo se zdaj ustrašili tega, kje so in da ubranijo najmanj to, kar so dosegli v prvi seriji. Če se pa nekaj da dodati, pa ne bodimo skromni. Ja, mlajša brata Prevc sta bila prekratka kot tudi Rok Justin. Tu pa še enkrat najprej analiza. Anže Lanišek, 3. mesto po prvi seriji. Poglejte doskok, tukaj, tak. Tukaj je res zaslužil še kaj več. Najvišje ocene od vseh tekmovalcev je dobil v prvi seriji. Ja, 19,5 in pa 19-ice. Res odličen skok, kaj ti, ko skočiš tako daleč in tako suvereno stopiš v doskok, drugače ne more biti. Lahko za primerjavo tudi gledamo, mogoče se osredotočimo sam na doskok, tudi Stoh, zelo lepo, poglejte. Tak, šmečken. Je bil za pol točke slabši, si videl, majhen si lovil z levo roko in pa najslabši doskok med temi tremi, Granerud, si videl. Ja, ja, potem ga je kar potegnilo nazaj. Ne? To je zato, ker doskoči na zadnjo nogo, no pa še mogoče z tega zornega kota. Leti tudi precej više kot drugi. Je najbolj vroč v začetku sezone, seveda bo pa imel kar velik pritisk norveške javnosti pred novoletno turnejo zaradi te odlične forme. Veš, kdo bi vodil po prvi seriji pred 10 leti? Do. Ja, Anže Lanišek, najdaljši, najvišje sodniške ocene, a ne? A ja, gledaš brez veter kompenzacije, to pa je res, ja. Ja. Poglejmo še enkrat tale doskok Graneruda, ki vodi torej s pol točke prednosti pred Stohom in 2 točkama prednosti pred Laniškom. Dramatično bo v velikem finalu, zato kratek oddih samo, potem pa seveda bomo stisnili pesti za naše 4 finaliste in
upamo tudi na stopničke. Takole osvetljena velika skakalnica pod goro Titlis čaka na veliki finale današnje preizkušnje. Tule je startna lista za finalno serijo, torej prvi od naših bo nastopil Tilen Bartol, ki drži 24. mesto po prvi seriji, potem v drugi deseterici se bo predstavil dvakratni zmagovalec te skakalnice Peter Prevc. Dobro izhodišče ima 14. mesto in recimo za ostankom do 4. mesta samo dobrih 10 točk. Potem pa v velikem finalu najboljših 10 skakalcev po prvi seriji dva slovenska skakalca, Bor Pavlovčič bo krenil v boj za dober izplen danes 7. pozicije. 7. mesto je tudi njegova doslej najboljša uvrstitev v svetovnem pokalu. Še više pa je Anže Lanišek, ki je na 3. mestu. Samo 2 točki zaostaja za Granerudom iz Norveške in točko in pol za drugo uvrščenim Kamilom Stohom. Ima pa že 7 točk in 2 desetinki prednosti pred Eisenbichlerjem. To je nekako njegova tretja priložnost v tej sezoni po odličnem skoku v prvi seriji. Toda takšne prednosti pred zasledovalci z poziciji stopničk še ni imel, a ne? Ja, Lanišek s temi svojimi skoki v posameznih serijah upozarja na se, a ne? Ampak se mu pa vedno prikrade kakšna napaka, kar pomeni samo potrebuje samozavest. In upam, da te vodstvo, pa drugo mesto, pa sedaj tretje mesto, so neka baza, da on ve, da je sposoben stopiti na stopničke in potrebuje samo 2 taka skoka, kot ga je naredil v prvi seriji v konkurenciji. In vse bo jasno čez približno pol ure, ko nekako pričakujemo razplet te prve od 2 tekm na skakalnici v Engelbergu. Finalno serijo pa odpira Konstantin Schmidt iz Nemčije. V prvi seriji skočil 122 metrov. Kaj bo upravil tokrat? Razmere nekako podobne kot v prvi seriji z 20. naletnega mesta. Dodatek je 17 točk in 9 desetink zaradi vetra v hrbet, nekoliko nižje ocene, 119 metrov za Schmida. Morda bo pridobil kakšno mesto, prav veliko pa zagotovo ne. Ja, seveda za velik napredek po štartni, po rezultatski lestvici potrebuje skok tja čez v bližini točke velikosti skakalnice. Schmid v tem trenutku sigurno ni tako dobro razpoložen, v najboljših primerih se giblje tam nekje okrog 10. mesta in zato tudi ni pričakovati ta napredovanje. Eriksen je ostal glede na rezultate začetka letošnje sezone nekaj dolžan iz prve serije svojemu trenerju, Avstrijcu Šteklu, ki pravi, da ko se mu bo iztekel ta mandat na trenerskem stolčku pri Norvežanih, ne misli več podaljšati, kar malo že ščiplje, zajema paniko norveško reprezentanco, toda seveda do olimpijskega obdobja, izteka olimpijskega obdobja je še čas. Eriksen je po pričakovanju krepko preskočil dosežek Schmidta in on je sedaj vodilni. Prednost pa kar 15 točk in 3 desetinke. Koliko časa bo zdržal na mestu vodilnega skakalca? Gregor Schlierenzauer, mislim, da je prepričan, da ne prav dolgo. Schlierenzauer v svoji bogati karieri si je privoščil tudi leto dni odmora. V zadnjem obdobju, v zadnjih letih pa se ne uspe več vrniti sem in tja kakšen zelo soliden skok, daleč pa od šampionskih dni, samo 110 metrov. Ko si govoril o Šteklu, je to kar modra odločitev, kaj ti je le toliko časa na Norveškem, pa še 2 sezone naj bi bil, se pravi 11 let. In prav hitro se ti lahko zgodi, da potem se ti zahvalijo oni v prvih slabih rezultatih in je bolje, da odideš, ko si na vrhu. In je pa eden seveda od zaželenih trenerjev tudi v avstrijski reprezentanci. Mislim, da so ga sigurno poklicali, preden so se odločili za Witt Helsvart.
Eriksen, Schmidt, Schlierencauer, sedaj pa Gregor Dešvanden. Želi nekaj dodati dosežko iz prve serije, edini švicarski finalist. Visoko je prišel, dovolj bo, najbrž v tem trenutku za drugo mesto. Gregor Dešvanden ne bo naredil velikega preboja v finalni seriji. Verjetno tegne še koga prihiteti v nadaljevanju 119 metrov in pol. Za enkrat druga dolžina finalne serije. Ja, mahamo pa Kincle, kajti Roni Horenšu je bolan in Kincle, to je trener, ki je tudi bil v enem obdobju, zlatem obdobju Amana, trener je sedaj mladinski trener in je praktično uskočil v igro. Ja, Horenšu še ni prebolel povsem virusnega obolenja, zato Martin Kincle, torej na trenerskem pomolu, Filip Aschenwald, še eden od avstrijskih dolžnikov iz prve serije. Ne, tudi on ne bo zadovoljen s tem dosežkom. Tudi on ne bo, če sploh bo prav veliko pridobil v tem velikem finalu. Ja, trenutno je 32. v svetovnem pokalu, kar seveda ni po njegovem željah. Lani je bil 10. v skupni razvrstitvi svetovnega pokala in seveda nezadovoljstvo, ki ga vidite na njegovem obrazu, je, ker tudi ne ve, kam in kako naprej. Andreas Wittkelzl, ki sem ga nekako, ko smo ga spremljali kot tekmovalca, se je vedno držal bolj kislo, bo tudi danes imel precej razlogov za tako obrazno masko, vsaj tako kaže za enkrat, kajti najboljši danes po prvi seriji je Hajbek, šele na 14. mestu, skupaj s Petrom Prevcem. Tu pa je njegov naslednji adut, Tomas Lakner, ali ga lahko tudi danes Lakner nekako reši, ni bil slab nastop tole Tomasa Laknerja, najbrž ne bo dovolj za prevzem vodstva v tem trenutku, toda to bodo njegove druge točke v karieri in nekaj jih bo. Seveda je zadovoljen lahko Lakner s tem svojim dosežkom, Wittkelzl pa sigurno ne. In viš, kaj je največja žalost pri vsem tem, je to, da ko takole z distance pogledaš, tam nekje od januarja naprej, če se na svetovnem prvenstvu ne bo zgodilo nekaj posebenega z Avstrijcem, bodo vsi pozabili, kakšne težave so Avstrijci imeli v začetku sezone z COVID zgodbo in okužbami tekmovalcev, pa še poškodbami Krafta. Močno se je ukrepil pri nastopu Laknerja veter v hrbet, to ni najbolje pred nastopom Ilna Bartola. Danes 24. mesto, 24. je bil na koncu tekme v Nižnem Tagilu in dobro. Bravo Tile. Danes dva zelo solidna skoka in rezultati skokov z treningov pri nas so očitno bili merodajni. 117 metrov in pol se ne sliši veliko, toda 117 metrov in pol ob dodatku kar 33 točk in dveh desetinkah, to pa je že druga zgodba. Ja, Eriksen je pa imel 18,7 in zato je šla črta tudi tako nazaj in upravičenom na prvo mesto. In to s prednostjo ene točke, zlate točke lahko rečemo. Veter pa sedaj skoraj v povprečju, skoraj 3 metre na sekundo v hrbe. Torej zelo zahtevne razmere, če bo tendenca takšna, potem lahko pričakujemo tudi še morda dvig naleta v nadaljevanju te serije. Kaj bo pokazal Daniel Huber? Tudi on ni privabil nasmeška na obraz Andreasa Wittkelzla s svojim nastopom v prvi seriji. Tokrat pa bo povsem drugače. Wittkelzl je sicer na tej skakalnici tudi zmagal leta 97, no in Daniel Huber pa odlično 129 metrov in pol. Sicer tudi on s skromnimi razmerami, zato je ta dosežek še toliko več vreden. Ja, seveda, tako si rekel, Wittkelzl je to zmagal 97, Wittkelzl je v tej sezoni bil v prvem delu sezone nekako, kar bi moral, je kazalo, da bo skupni zmagovalec svetovnega pokala, pa je potem Primož Peterka v tem drugem delu, se pravi po olimpijskih igrah,
je finiširal z res odličnimi rezultati in je, mislim, da je končal Vidhelcen na tretje potem v skupni razvrstitvi. Ja, Daniel Huber je prevzel vodstvo z veliko prednostjo, 22 točk in 8 desetink. Tu je Evgenij Klimov. Ja, ni slabo na drugo mesto, mislim, da v tem trenutku je Evgenij Klimov, kajti pojavila se je sedaj tista velika rezultatska luknja med vodilnim Huberjem in trenutno drugo uvrščenim Bartolom. Ja, razlika v točkah je pa tudi velika, mislim, da je kar 22 točk. Ja, in 80-tink še po vrhu, a ne, in tako bo Klimov našel prostor v tej veliki luknji praznini. Na drugem mestu je tudi on, pa ima še vedno dokaj velik zaostanek za Huberjem. Tudi on zaostaja skoraj 13 točk. Taik Ito, moram reči, da kar prijetno presenečenje v prvi seriji, nisem ga pričakoval tako visoko na 21. mestu, gledano skozi dosežke v letošnji sezoni, in tole je bilo že bliže tistim skokom začetka sezone, a ne? Ja, sam seveda 120 metrov tudi ni slabo, je res, da je glede na Bartola skoraj 6 metrov zgubil samo pri vetrni izravnavi, a ne, on 121 metrov, vendar prednost je bila takšna, da bo zelo tesno. Da, za našim skakalcem je na petem mestu je Daiki Ito, zaostal je dobre 4 točke za Bartolom, ki je torej pridobil še eno mesto. Huber, Klimov, Bartol, vrstni red na vrhu po 10 skakalcih. V smučini je dvakratni kralj te skakalnice, Ryoyo Kobayashi. Uspešnejši od bratov Kobayashi, mlajši sicer, a ne uspešnejši tudi danes. Toda tale skok v finalu je vendarle že bil nekaj boljši, 132 metrov. Mislim, da recimo dobra popotnica za jutrišnjo tekmo, za lov na najvišjo lovoriko, najbolj cenjeno med skakalci, ko gre za različne turneje, pa bo moral še nekaj dodati Ryoyo Kobayashi. Ja, Ryoyo je ostal praktično na istem nivoju kot pri že zadnji 3 leta. So pa nekateri drugi skakalci naredili z tehnološkim pripomočkom za gozdom velik napredek v letošnjem letu, tako da je to ta razlika. In potem tudi te samozavesti, ki jo je prej imel, praktično nima. Mackenzie Boyd-Klaus, zelo obetavno tudi v finalu in Mackenzie Boyd-Klaus bo danes osvojil kar nekaj točk, ne glede na to, da bo Huber seveda v tem trenutku ostal na vrhu, Kobayashi se mu je zelo približal na točko in desetinko, Boyd-Klaus pa, kot ste lahko videli, 131 metrov ob tudi zelo spodobnih ocenah strani sodnikov od 18 do 19. Ja, med njimi in Kobayashijem je skoraj 3 točke razlike samo v vetru, zaradi tega je prišel na tretje mesto in ni prišel pred Ryoyoja. Bartol je sedaj na repu najboljše peterice trenutne razvrstitve, torej Boyd-Klaus pa na tretjem mestu, kar nekaj točk bo osvojil danes in zadovoljen bo zagotovo z današnjim izplenom. Kaj bo pokazal Finec? Antti Aalto iz Sotkamo z severa Finske prihaja. Na tej skakalnici je v svoji karieri dosegel eno od 5 top 10 uvrstitev. Po točkah danes deseterica ni tako daleč, je pa res, da na 18. mestu po prvi seriji napad v finalu, ki pa ne bo preobrodil sadov. Tako kot si rekel, v prvi seriji zelo široko je razprl, malce začakal in za te razmere, tam 23 točk, bi moral se v drugem delu malo potigniti čez, pa je ustal za smučmi in z 122 metri je malo premalo za napredovanje po lestvici. Zdaj tu ne držijo sedaj vsem tisti pregovori, a ne? Če recimo visoko pomeni, da visoko pristaneš, kdor široko leta, visoko pristane, no pregovor je pa, kdor visoko leta, nizko pade. Kar je pa v redu, a ne, pri skoki. Ne, brez paca, ne. Seveda, nizko pristane, kaj ti to... Doskoči še lepše. Ne? Še tako. Keiichi Sato, odličen je ta simpatični Japonec doma iz olimpijskega Sapora.
peti celo v Nižnem Tagilu, danes tako visoko ne bo in mislim, da bo tisti tradicionalni japonski nasmeh izginil, ki sicer tudi v slabših časih krasi obraze japonskih športnikov, 119 metrov, precej več je pričakoval. Ja, 25, kot je bil samo do sedaj na tekmi, se pravi, ne v točkah, ampak na tekmi in se pravi, še zelo neizkušen skakalec, kljub temu, da ni najmlajši, je 97-letnik, je že 4 leta je že član, 4 leta, ampak če pa z japonskih uči gledaš, je pa pravi mladenič. Ja, res je. Keiichi Sato je na 8. mestu, tik pred japonskim rojakom in veteranom Daikijem Itom, tu pa Aleksander Žniščol. Ali lahko prodre s tem skokom morda med najboljšo deseterico danes daleč od tega. Tudi on bo precej izgubil v finalni seriji. Tilen Bartol je še vedno na 6. mestu, že dolgo pa v vodstvu Daniel Huber. Samo 118 metrov za Žniščola in 21 točk in 60 pribitka. Ja, močno je zamudil in pri vetru hrbet, pa ni imel slabe razmere, 21,6 pribitka so dobre razmere, bi kar podpisal, da vsi naši preostali trije, ki so še na vrhu, imajo take razmere. In kmalu bo nastopil Peter Prevc, pred njim samo še Mihael Hajbek. Torej zaustav je za Bartolom tudi Žniščol. Tule pa sedaj Hajbek, tudi strani najboljšega Avstrijca po prvi seriji, lahko pričakujemo sedaj silovit napad v finalu. In še korekcije. Ja, ni bil 100-odstoten. Moram reči, da sem ga videl v planici na treningu skakati veliko bolje in nekako, čeprav se je obetalo, da bo na odru za zmagovalce, je delal res napake. Se vidi, da želi na pota stare slave, na pota, ko je bil, mislim, da 5-krat zmagovalec svetovnega pokala in to želi na oder za zmagovalce in izsiljuje dobre skoke. Se pravi, je v tej fazi tekmovanja predvsem samega s seboj. Vseeno lahko rečemo, da se je v letošnji sezoni zaenkrat kar izkazal Hajbek, če bo seveda še dodal tisti korak, ki bi mu prinesel potem tudi boj za stopničke. Na 4. mestu je Mihael Hajbek, Bartol je 7., tu pa je že Peter Prevc. 2 zmagi na tej skakalnici, to sem že dejal, Lanina pa nas je razveselil na nedeljski tekmi z 2. mestom. Ja, dobro, Peter, dobro in zadovoljen je. Reakcija povsem drugačna kot po skoku v prvi seriji, ki se na koncu sicer tudi ni izkazal za slabega. 133 metrov, že to je tisto, kar tekmovalec občuti. Seveda črta je šla navzdol zaradi Hubarja, ki je imel vetrne izravnave 31,3, Peter samo 15,3, to se pravi, kar 7 metrov je bila črta pomaknjena bolj navzdol in vendar dolžina skoka, pa vseben za zadovoljstvo, ki ga je Petr občutil, je pa vreden veliko več kot pa recimo kakšno, da bi recimo hotel še več, recimo v prvo deseterico. Ja, in videli ste tudi zadovoljstvo pri našem mladem trenerju Robertu Hrgoti. Peter Prevc je na 3. mesto, torej danes bo dosegel zelo lep, soliden rezultat, lahko rečemo, glede na vse težave, ki jih je že imel s formo v letošnji sezoni. Forfang zaostaja. Forfang zaostaja in Prevc pridobiva eno mesto. Prevc je 133 metri, zaenkrat tudi najdaljši v finalni seriji. Poglejte, skoraj 10 metrov manj pri Forfangu. In kar je zanimivo, ne? Vsi tekmovalci vejo, da je veter v hrbet, vsi tekmovalci vejo, da brez dobrega odskoka danes ne bo žetve. In prav zaradi tega so vsi zelo silovito poskušajo odskočiti in ni vedno nujno, da to prinese koristi. To se je videli tudi pri Forfangu, njegov obraz pove vse. Tole je Nemec Martin Hamann. Kakšna je bila njegova prednost pred Huberjem? Pred Huberjem je imel Hamann 5.3 prednosti. Torej, precej, ne pa ravno ogromno, toda Hamann zelo dobro. Ja, očitno ima tudi jeklene živce, da
nemški skakalec. Ja, ker razmere so bile kar težke, 24,8 dodatka, enaka dolžina kot pri Petru. Dober odskok, tako je postavil smuči, nobenega nihanja ni bilo. Doskok pa slab, ne? Ja, in to so opazili tudi sodniki, zelo lepo so odsodili 17, 16. Nemec mu je dal 16,5. Ja. Danke schön, bo rekel verjetno Martin, nekoliko pelina v ustah. Ja, Haman je prevzel vodstvo, torej Haman si je s tem že zagotovil najboljšo, je blizu najboljši uvrstitvi v karieri, sedaj bo čakal na razplet, bil je že 11. letos enkrat in to je rezultat kariere. Marius Lindvik pa je imel pred njim samo točko in 0,3 prednosti. Tudi on široka drža smuči, Lindvik odlično v finalu. Boj za prevzem vodstva v tem trenutku, odločal bo veter, odločale bodo sodniške ocene. Dolžina skoka pri Norvežanu pa 129,5 metrov, toda več vetrovnega pribitka, dobri dve točki v primerjavi z Nemcem. Ja, Lindvik je bil eden tistih, ki so potarnali, da imajo premalo skokov, zato so v planico niso odpotovali na svetovom prvenstvo. Na koncu se je izkazalo, da je bila to najbolje pripravljena skakalnica v tistem trenutku v Evropi. In prevzem vodstva, kot se spodobi za Norvežana, Telemark, ki je odločil v njegovo korist, glede na to, da ga Haman ni opravil, razlika pa samo 0,6. Ekspresno gre tekma naprej, tu je že David Kubacki brez premora, torej. Ne, tu je predskakalec. A, predskakalec. Tukaj. Grafika je bila napačna. Ja, ja, tako da je premor. Torej, vendarle bomo še zajeli sapo pred finalno deseterico. Lindvik vodi, Peter Prevc je zaenkrat na 5. mestu, Bartol je 11. No, predskakalec je pač požel del svoje slave, Kubacki pa takole do 132,5 metrov ob vetrovnem dodatku 22 točk, ocenah enotnih strani sodnikov 18 in Kubacki, zadovoljstvo v poljskem taboru, trener sicer Čeh Mihal Doležal, Kubacki pa je v tem trenutku prevzel vodstvo za 10. Ja, te skakavci sedaj tja od Petra Prevca pa vse do Paškeja so sorazmerno mali razliki, tako da se ne more privoščiti nobene napake. Kaj bo pravil Junshiro Kobayashi? Tudi on se zaveda majhnih razlik, možnost velikega napredovanja. V njegovem primeru se to ne bo zgodilo. Junshiro Kobayashi v finalni seriji precej izgublja. 122 metrov po kar nekaj skokih v tej finalu, prek 130 metrov seveda pomeni palec dol. Ja, seveda, to je bila ena njegovih najboljših izhodišč po tistem Libercu, ko je zmagal, je nekako tudi hotel nekaj dodati, zavedal pa se je, da je potrebno res močno odskočiti, pa mu to ni uspelo. Sedaj le pa nekako pričakujem dvojno poljsko vodstvo, kaj ti vroč je stekala 25-letni tekmovalec doma iz Zakopan, ki je bil pred 3 leti praktično že odpisan strani skakalnih strokovnjakov na Poljskem, skače pa odlično in stekala sedaj v boju za prevzem vodstva. To, da ne pozabimo, med Kubackim in Lindvikom je samo 0,1 razlike, pa tudi Haman za vodilnim Kubackim zaostaja samo 0,7, 131,5 metrov ob zelo lepih ocenah, 5x18,5 strani sodnikov in 21 točkah in 0,4 dodatka. Ja, ko si rekel, je bil odpisan, to je pa glih način dela Horngacherja. Horngacher je skrbel samo za A reprezentanco, ni maral, da sploh tehnološka znanja, ki so jih imeli za A ekipo, delijo z B in mladinci in zaradi tega tudi ni bil deležen pravega napredka. Evo, še enkrat se je kozarec prelil,
Napoved se je uresničila, dvojno poljsko vodstvo. Naj se prilije še pri naslednjem. Ja, tako je. Kaj ti tu je Bor Pavlovčič? Sedaj drži zagotovo pesti tudi njegov stric, nekoč odličen veleslalomist Uroš. Gremo, Bor, dobro, odlično! Bravo, ne bo prevzel najbrž vodstva, to bo nova imenitna uvrstitev za našega še vedno mladega skakalca, starega 22 let, olimpijskega prvaka, zaenkrat sicer samo na olimpijskih igrah mladih, ampak zelo obetavnega in morda bo kdaj njemu čas zadonela zdravljica tudi na olimpijskih igrah tistih članskih 130 metrov in pol, dodatka kar 24 točk in desetinka. Telemark je bil, lep mislim da, tako je, ocena od 18 do 18 in pol. Razlika je 3 točke v vetru. Poglejmo sedaj, naj se prelije, si dejal. Ja, tako. Še. Ja. Nič celih ena. Niti za štampar, ne. Eto, ta je samo v vetru. Kozmetika bi ti dejal. Ja, tako, kozmetika. Ampak na drugem mestu je seveda zadovoljni tudi s tem, to je uvrstitev med deseterico za Bora Pavlovčiča. Piotr Žila pa napada, ne samo trenutno vodstvo, ampak tudi stopničke danes. In tole je bil dober nastop Poljaka. Poljaki danes zelo, zelo dobro. Njihov najuglednejši mož pa bo nastopil kot predzadnji Kamil Stoch, ki je samo pol točke za vodilnim Granerudom po prvi seriji. Žila 131 metrov. Podobne razmere je imel kot Pavlovčič, nekaj boljše celo, 22 točk dodatka pri njemu. Meter daljši sicer, imel pa je tudi še nekaj prednosti pred našim tekmovalcem. Zato je Žila sedaj prevzel vodstvo in Poljaki imajo sedaj trenutno na vrhu podobo kot na državnem prvenstvu. Pa z lepotno napako. Na odprtem državnem prvenstvu. Bor Pavlovčič je na tretjem mestu. Pios Paške je naslednji, Bavarec. Šele pri 23 letih je ta tekmovalec sploh prvič nastopil na tekmi svetovnega pokala. Poglejmo, kaj bo opravil v velikem finalu. Ja, tudi on bo zadovoljen danes. Tudi on bo dosegel enega svojih najboljših rezultatov. V nižnem Tagilu izid karijere, peto mesto. 132 metrov celo, 19 točk in pol. Dodatka, tudi sodniške ocene so zelo pomembne pri teh malih razlikah. Tokrat sodniki 3x18, 1x19, Švicar pa vmes z 18,5. Ja, ampak rekel si pri 23 šele prvič na svetovnem pokalu, to tisto svetovni pokal v nacionalni skupini v Oberstdorfu na novoletni turneji, drugače pa resno šele z 28 leti, lani je šele začel pot med najboljše v svetovnem pokalu. Ha, spet desetinka. Male razlike, poglejte. Točka, pardon. Ja, Čila prvi, Paške drugi, Tekala tretji, Pavlovčič na četrtem mestu, vsi v 2,5 točkah. Sedaj pa Markus Eisenbichler na četrtem mestu, to da želi na oder za zmagovalce in s temle skokom napada, resno napada mesto na podiumu, to da ne smemo pozabiti, Anže Lanišek, ki bo nastopil kot naslednji, imel pred Nemcem 7,2 točki prednosti, Eisenbichler pa zadovoljen, kako tudi ne, 138 metrov. Nekako so se razmere umirile, ves čas je tam 22, 21 in pol točke, tako da je bolj stabilno, ni tako kot je bilo v prvi seriji, ko se je gibalo med 15 in 35 točkami dodatka. Na prvem mestu seveda prepričljivo Eisenbichler, sedaj pa se bomo osredotočili na nastop Anžeta Laniška. Dvakrat letos je torej imel podobno izhodišče, izvrstno izhodišče po prvi seriji, potem je nekaj izgubil v velikem finalu, v tretje gre, rado pravijo, naj gre še Anže v tretje, a ne? Pa na oder za zmagovalce, dolga koncentracija, sedaj pa zelena luč. Tam proti 137 metrov mora skočiti Anže za prevzem vodstva, visoko je Anže
Mislim, da bo nekaj malega zmanjkalo, vsekakor pa bo to vrhunska uvrstitev. To, da počakajmo še na sodniške ocene. Podobne razmere kot pri Eisenbichlerju, dolžina pa 133 metrov. Pa ne pozabimo na veliko prednost. Ocene, Jelko, 18,5, 1, 2, 3, 4, 5. Tako da bom kar počakal, nič ne bom napovedoval. Mislim, da je zelo blizu prevzema vodstva, tesno bo. Bo potrebno brisati, pričakuješ, da se bo prelila čaša. Jaz navijam, bodimo, da se bo prelila. Glejte sedaj, enotnost slovenskih fantov, ki čakajo. Ja. To so stopničke. Za eno točko. Za točko. In Anže, v tretje gre rad. No, ne, v tretje gre Anže, sva rekla. In Anže Lanišek je torej na stopničkah prvič v letošnji sezoni. To je v tem trenutku že jasno. On je svoje opravil. Sedaj pa se mora ta z izzivom spopasti še legendarni Kamil Stoch. Super junak že na tej skakalnici v preteklosti. Bo verjetno dovolj, kajti to bodo najbrž ocene nad 18-tico, skok na zeleno črto, pa tudi zelo visok pribitek in 134 metrov. Bo dovolj, bomo zadovoljni, ker je Lanišek naredil. Prebil je tist, kar je že nekaj časa napovedoval z enim skokom in najbolj veseli, da je naredil dva skoka brez napake, kar je trenutno sposoben. In naj to prenese na jutrišnji dan in tudi na celo turnejo. Menkšu v njegovem klubu se veselijo zagotovo Kamil Stoch, torej na koncu pred Laniškom prednost 6,5 celo za Kamila, ki je vrgel rokavico Halvorju Egnerju Granerudo. To, da Norvežan je v takšni formi, da... Četrta zaporedna? Ja, da seveda... Računa, da bo premagal tudi velikega Kamila. Pa poglejmo iz nizkega počepa. Odločno prek mize, proti dnu. V telemark pa nekaj manjših težav. Boma počakala, ne? Ja, 22,5, 26,5 je bilo imel Stoch. Se pravi, celo tri točke gredo v korist Stoha po vetrni izravnavi. Pa 138 metrov, torej pri dolžini lepa prednost za Norvežana. To bi skoraj da moralo zadostovati. Res pa je, da sodniške ocene ga pa ravno ne božajo in upravičeno. Ja, ima nekaj težav pri doskoku. Moram reči, da so podali kar odpustke, kaj ti 3,18 gredo v seštevek. Samo Nemec mu je dal 17 in upraviti in zato tudi prvi, sicer. Doskok pa ni bil idealen, to ne, smo ne, videli, ne? Ampak ni velika razlika, poglej. 2,2 na koncu samo razlika med najboljšima danes. Halvor Egner Granerud iz Norveške, vodilni tekmovalec v svetovnem pokalu, je potrdil svoj status z novo zmago, četrto v karieri, četrto zaporedno, seveda po dveh četrtih mestih na uvodu v sezono. Njegova rakava rana je zaenkrat samo doskok, torej telemark, danes tudi brez najlepšega doskoka. Doskočil je telemark, torej do nove zmage, Stoch drugi, mi pa se veselimo. Veselimo se v prvi vrsti, seveda, tretjega mesta Anžeta Laniška. Potem četrti Eisenbichler, peti Žila, šesti Paške, sedmi stekala v Borpa Vlovčič izvrstno na 8. mestu. Drugi rezultat kariere za našega mladeniča. Mislim, da bo izjemno zadovoljen tudi Peter Prevc na 14. mestu in tudi Tilen Bartol je napredoval v velikem finalu in osvojil 21. mesto. No, danes pa je veliko razlogov za zadovoljstvo v našem taboru. Seveda, kaj ne bi bilo, tekmovalci so po kar hudem šoku, ki so ga doživeli na začetku sezone, se pobrali, pokazali, da so tim, če si videl, do danes jih jaz nisem videl takole čakati ob tem varnostni ograji in res vse čestitke ekipi celi, kajti vsi so danes napredovali tudi v druge seriji, pokazali, da ni bil na ključe prve serije in bravo Lanišek in njegovi preostali mušketiri. Ja, in ob tem
tvoje mnenje o vlogi novega trenerja, znajti se takole na hitro, čez noč. Dobro, Robert se je moral znajti že na svetovnem prvenstvu v poletih, ampak tam je situacija bila vendarle nekoliko drugačna. Vmes je bil potrjen za nadaljevanje sezone, sprejel je izziv. Jaz mislim, da Hrkota je bolj miren človek, ampak odločen. Ne? In so mu zelo veliko pomagali k temu tudi fantje, ker tudi fantje so rekli, zakaj pa ne bi bil Hrgota naprej, a ne? Se pravi, da so ga sprejemali kot pomočnika in ga gledali kot trenerja, ki mu zaupajo, in ta zaupanje se je izkazal danes kot zelo pozitiven in upam, da bo šlo tako tudi naprej. No, vidimo vrstni red. Ja, to vzdušje, ta naboj med fanti, ki smo ga videli danes ob skakalnici, pa tudi na trenerski tribuni, to je nekaj, kar navdaja z optimizmom, najbolj pa seveda navdajajo rezultati. Verjamem, da bomo videli še enkrat v mirnem, počasnem posnetku nastope treh najboljših in to bo priložnost tudi za tvojo analizo, pa najprej prisluhnimo zmagovalcu. I think it's my best performance this winter. Najboljša predstava letos, especially ni bilo the first lahko. Round with everything going on, having to wait for so long and then performing such a good jump under so hard conditions. U težkih razmerah je ponosen na svoj skok, ker je moral zlasti prvega, ker je moral tako dolgo čakati. That's something I really wanted to do, but unfortunately there's always been someone jumping a little bit better than me in the first round, so it was fun to get that experience as well. And another competition here tomorrow, then we have the four hills ahead. You are the clear favorite now. Yeah, I think that's fair. I don't know if the smartest idea concerning the four hills is to win here in Engelberg. I try to win every competition, so I will see. Thank you very much. Ja, Jelko, tako razmišljajo športniki, a ne? nameravam zmagati vsako tekmo. Današnja tekma je bila v tem, je dejal tudi nek način nova izkušnja. No, posvetiva se našemu šampionu, Anžetu, Žabi. Ja, zelo lepo. Dva zelo podobna skoka, dva odlična skoka. To je začutil že v zraku, da bo šlo, kajti zelo prepričan je bil ta uspeh. Je pa zato Kamil Stoch, ko je zapustil areno tukaj v izteku, ni bil tako nasmejan, kot bi moral biti, ko stopaš na odr za zmagovalce. Seveda se je želel, da ta mož ne bi naredil svoje, ampak on pa po dveh četrtih mestih na začetku sezone niza samo zmage, štiri zmage, in res je najbolj roč v tem trenutku, ko bo naredil še tale telemark, bo pa res strah in trepet vseh skakalcev. In tudi tale močan veter v hrbet ga ni zmedel, tudi o tem je govoril. Jutri seveda pričakuje novo preizkušnjo z zmagovalnimi ambicijami. Mi bomo seveda ostali skupaj s skakalci do podelitve. Razvrstitev v svetovnem pokalu, kjer sedaj seveda še bolj prepričljivo vodi in ima eno tekmo, recimo temu, več kot 100 točk prednosti. Tale možakar, ki je takole krmaril po zraku, Halvor Egner Granerud, morda ena zanimivost. Lani zelo slaba sezona zanj, težave, potem na koncu tudi spadil v kvalifikacijah, ko je dobil priložnost tam ob koncu skrajšane sezone in potem je napisal pismo Šteklu, ta je sestavil strokovni odbor, recimo Stensrit je bil pa trener Lundbjeve Mer, pa še nekateri strokovnjaki, ki so analizirali njegovo tehniko in ugotovili, da ima slabo tehniko, pa vsem spremenili načrt treningov, rezultati so pa letos tu. Ja, seveda mora vse štimati, ne? Mora tudi kemija med trenerji, zaupanje, ko nekdo nekaj reče, da možeš to delati, kajti na skakalnicah se vsaka sprememba tehnike ne zgodi čez noč. To ni tako, da en ti nekaj reče, greš gor, pa to narediš, pa tako skačeš naprej. Ne? Tekmovalec občuti, recimo,
ima popolnoma druge občutke, kot jih trener vidi. In prav zaradi tega mora iti, mi radi rečemo, čez bolečino, čez napako, a ne, dela praktično poudare, kot da hoče napako narediti, v stvari se pa približuje tistemu želenemu cilju. Tako da je to kar zahteven, dolgotrajen proces, da greš nekomu spreminjati tehniko. Ja, to verjamem, ker velja pravilo, kar se Janezek nauči, to Janezek zna. Nekaj na novega naučiti se je ponavadi lažje, nove informacije pridobiti, kot pa odpravljati napake, a ne, ki so avtomatizirane. Še hujše pa to, ko govorimo učiti, a ne, pri učiti uporabljamo praktično, ko se učiš nekaj, uporabljaš približno 30% motoričnih enot ali pa 40% motoričnih enot. Ko pa tekmuješ, pa spraviš nekako do 70% motoričnih enot, se pravi, delaš na podzavestni ravni, če želiš biti popolnoma na vrhu. In tukaj je ta največji problem vseh trenerjev, kako pripelja tekmovalce do takrat, ko mu praktično z mini nasveti samo dviguje samozavest za to, da bo realiziral tist, kar se je prej v fazi učenja pridobil. Recimo, zato radi rečemo, učiti se, naučiti se je ena stvar, osvojiti je pa tisto, kar je pa najtežje. Ja, in danes so mesto na odru za zmagovalce osvojili Granerud, Stoch in naš Anže Lanišek. Anže je tako tretjič na stopničkah v svetovnem pokalu, drugič bo stal na stopnički za tretje mesto, ima drugo mesto iz Pisle iz leta 2019, potem je bil drugi tudi v Ruki, imeniten začetek lanske sezone. Anže je tudi eden tistih tekmovalcev, ki lahko rečemo, izjemni rezultati v mladinski konkurenci, potem pa je nekaj časa potreboval pri članih, a ne za ta preporod. Ja, vmes se je nekaj spremenilo v skokih. Starostna meja šampionov se je dvignila, ne? In je imeti potrebno potrpljene, ko prideš v članske vrste, tako hitrega vzpona, recimo, kot ga je imel Primož Peterka, pa ne nazadnje tudi Zajc, je recimo redkost dan danes v skokih. Če pogledaš samo Nemce, recimo Geiger v Oberstdorfu, ga niti v ekipo niso dali, zdaj bil pa svetovni prvak dve leti po tistem, a ne? Se pravi, je treba počakati na svojo priložnost, zaupati v delo in ne misliti, da je svet, se je zaključila karijera, če moš iti recimo na kontinentalni pokal izbrusiti svojo formo. Ja, Nemci so sploh ena tistih nacij, ki imajo zelo široko bazo in tam je preboj res hud. Konec koncev je podobno tudi v Sloveniji. Tudi v Sloveniji se lahko pohvalimo z izjemno bazo skakalcev, a ne, glede na število prebivalcev. V primerjavi s konkurenti smo morda celo številka ena, ne vem, imaš ti podatke, glede na število prebivalcev. Ne, na število prebivalcev smo sigurno številka ena, če pa absolutni številka gledamo, smo pa na drugem mestu takoj za Norvežani. Se pravi, imamo več tekmovalcev v vertikali, kot jih imajo Nemci, Avstrijci. Tako da naši klubi delajo izredno dobro, imamo dober tekmovalni sistem, ne nazadnje premustimo to adolescenco oziroma pubertetno obdobje z dobrim delom v šoli. Tudi Timi Zajc je bil takrat se je naredil recimo ob dobrem delu v klubu, tudi v šoli, a ne, tako da, čeprav on ni to lani tako zanikal, ampak more vedeti, da takrat sta prav z Bartoncem naredila preboj v svetovni pokal. Seveda, pol pa, ko pa si enkrat 20 let star, pa nastopi naslednja kriza, a ne, če študiraš, potem še to tukaj nekako gre. Drugače pa zelo težko, ker fantje živijo od staršev nekaj časa, šele potem, ko začneš osvajati točke, ko si stalni član A reprezentante, ko dobiš ustrezno kategorizacijo, recimo, da dobiš službo v policiji ali vojski, potem pa lahko upaš, da je to tvoj poklic recimo do 35. 36. leta. Danes je seveda v našem taboru največji koslav v odrezal Anže Lanišek s tretjim mestom, povsem zasluženo, pa vendarle velja
podati pohvalo tudi Boru Pavlovčiču, 8. Petru Prevcu, 14. in tudi Bartolu, ki je osvojil 21. mesto. Oni so nekako začinili to danes lepo, super slovensko podobo. Če gremo do zadaj, Bartol je sigurno zelo dobro izkoristil oziroma svoj vložek, kajti nekako po nižnem tegilu je bil za že predviden, da bo šel na Finsko, na kontinentalni pokal, pa je potem se izkazal, se boril z ostalimi, dokazal ves čas, da mu gre in celo izboljšal formo na letalnici. Čeprav nekateri pravijo, da se na letalnic ne trenira, je on prav na letalnic natreniral in izboljšal formo, da je prišel do točk. Potem Peter Prevc je danes naredil svoj najboljši rezultat sezone, če se namotam, in tudi... Za mesto, ja, za nižnjem tagilom je zaostal, ne? ampak tu je, ne? Tukaj je, ampak je v težkih razmerah, ker je zelo težko napake prekriti, naredil dva zelo solidna skoka, ima dobro bazo za nadaljevanje. Seveda se bo potrebno potem Engelbergu še malo umiriti in malo dodati, če želi zopet tja, kjer je bil lani, ko je zaključil v skupni razvrstitvi na 8. mestu svetovnega pokala. Posebna žarek slovenskih skokov pa je Bor Pavlovčič. Po poškodbah, po kar težki situaciji je prišlo zopet enkrat do izraza, da v Sloveniji sistem deluje. On je v miru se pripravljal v obe ekipi pod vodstvom Igorja Medveda in gradil. Seveda, ker smo odprta način dela, je Bartoncel ga uvrstil v ekipo. S prvim skokom si je izboru mesto v reprezentanci. Nihče več ne razmišlja, kaj bi z Borom Pavlovčičem ali po neki periodi gre ven, a gre notra, kako je. Mogoče se še največ zahvaliti Lanišku, ki mu je izboru do to 7. mesto in je on mogoče prav zaradi tega noter prišel. In sedaj je pa tukaj odlično skače, je mlad tekmovalec, veliko je še pred njem, predvsem pa ima še zelo, zelo veliko prostora za napredek. In glede na to, kako Bor spremlja te skoke, ne nazadnje, njegov oče je recimo teptač v planici in mi je enkrat povedal, da ga je pelal dobesedno sabo, ga je pripelal 4 ure do 5 ur, je teptal skakalnico, tam malo se ni premaknil, je staval v radiusu in ga gledal, kako on tepta in kot vem, je bil celo družinski spor, bo on alpski smučar ali skakalec in na srečo je zmagala mama in je on postal skakalec. No in pa To pravi človek, ki živi za skoke, seveda. Ja, in pa seveda, ko pa govoriva o Anžetu Lanišku, nekam dolgo se tale kontrola... Mene je malo strah, ker je ta kontrola tako dolgo... So že tukaj, tako da strah je bil neupravičen. Ko vidim številko 42, si vdahnem. No, in pa seveda, če že poanaliziramo, Lanišek je kar nekaj časa... rabu, da je naredil ta preboj lani v svetovom pokal. Tudi on je imel nekako, nam rekel, pamet ali pa srečo, da sta skupaj s Petrom Slatnarjem in pa z njegovim klubskim trenerjem, pa seveda tudi Bartonclem, takrat pogruntali, da mogoče za gozde so pa tista prava stvar in on jih je uporabljal že lani, zato mu je letos nekoliko lažje, nekateri so se še učili in lani naredil ta preboj med najboljše in naj tu ustane. Ja, tule so trije najboljši, danes so kar 4 skakalci presegli mejo 300 točk, je na skakalnicah, lahko rečemo, kar zelo zahtevna meja, ponavadi vselej prinese stopničke, no Eisenbichlerju jih danes ni, kaj ti ugnal ga je, Anže Lanišek, na koncu za točno okroglo in za nas zlato, čeprav je na bronastem mestu točko Anže Lanišek, tretjič na stopničkah za zmagovalce. Bravo našemu Anžetu, boljša od njega. Stavila pod goro Titlis na ta sobotni večer samo Kamil Stoch, jubilejne 10. stopničke zanj na tekmah v Engelbergu.
in pa najbolj vroči skakalec tega trenutka ostaja odet v najbolj modno skakalno barvo, v rumeno majico. To pa je seveda Halvor Egner Granerud. S tole sliko treh najboljših današnje tekme nič ne bomo imeli proti, če se jutri ponovi. Seveda jutri še ena tekma ob 16:00 PM. Se od vas tudi poslavljamo in gremo seveda k naslednjim športnim dogodkom. Lep pozdrav. Nasvidenje.